Nisem prepričan, če si Peugeot 308 SV res zasluži naziv evropskega avta leta, kar je povsem moja osebna ocena, je pa res, da je na veliko področjih odličen. Gremo po vrsti in začenjam s prtljažnikom. Ta je zelo prostoren, ampak zelo prostorni so itak vsi prtljažniki v tem segmentu, lahko pa povem, da ga po uporabnosti prtljažnik Civica Tourer prekaša. Ampak dvomim, da vas bo to zmotilo, ker je tudi ta zelo uporaben. Še te tirnice ima, pridejo prav. Potem sledi položaj za volanom, vse skupaj je zelo pregledno, sedeža sta nadvse udobna in kakovost izdelave je odlična. So si očitno za referenco vzeli Golfa in poskrbeli, da je 308 izdelan vsaj tako kakovostno. Menjalnik je natančen, kar včasih ni bila domena te znamke in dejansko na tem področju nimam nobene pripombe. Potem je tu motor. Tale novi trivaljni turbobencinar s prostornino 1,2 litra ponuja skoraj 100 kW moči in čeprav brni malce hecno, pač trivaljno, ponuja zelo dobre zmogljivosti. Malo sem podvomil, da bo spodobno vlekel že pri najnižjih vrtljajih, ampak je živahen že pod 2000. Če pritisnem na tale gumb Sport, pa vse skupaj postane bistveno bolj odzivno. Mnogo glasneje, ker buta zvok, merilniki pa se obarvajo v rdečo barvo in prav fino skoči avtomobil, čeprav ni najmanjši. Porabi pa med 7 in 8 litrov, kar je tudi dobro. Pelje se 308 SV zelo suvereno, praktično identično kombi limuzini, zelo natančno in zanesljivo. Tale mini volan me spominja na tiste v gokartih in je zelo prijeten. Skratka, vse lepo in prav, so pa tudi napake, nekatere manjše in druge večje. Med manjše gredo tile merilniki, ki so nameščeni višje in jih vsi pač ne boste med vožnjo normalno videli. Sam jih enostavno ne, pa sem si postavil volan nižje, kot bi ga želel imeti, pa še vedno vsaj polovice ne vidim. Druga manjša stvar je opozorilni zvok, ko odprete vrata in slučajno nimate stisnjene ročne zavore. Ta para živce. Med tiste manjše lahko štejem še zelo globoko in dejansko neumno postavljena sidrišča Isofix, ker jih vsakič komaj dosežem. Največja zamera pa gre spet sicer lepo pospravljeni armaturni plošči s tem neuporabnim in prepočasnim zaslonom na dotik. Bom naredil en preizkus, ampak ga bom naredil na mestu, ker se nočem zaleteti. Evo, poslušam radio in bi rad spremenil temperaturo na obeh straneh za 2 stopinji. Štopam. Sedem sekund. V ostalih avtomobilih bi to rešil v sekundi samo s premikom stikala. Kot pravim, prepočasno in slabo izvedeno. Aha, pa nazaj na radio moram. 308 SV je torej dober avtomobil, takšen z opremo Allure in s tem motorjem stane okrog 20 000 oziroma prav tale s kupom dodatne in zelo zanimive opreme 26 000. Vem pa, da bi mu sam omenjene napake zelo težko odpustil.